Živjeli youtuberi, Dino se danas javlja, danas bomo naredili en vlog in sicer YouTube gre v PIP! Se pravi, YouTube gre v pogubo, kaj se dogaja, ne vem če ste pazili, jaz se ukvarjam z YouTubom, a ne zadnje čase bolj resno, in se mene to krtiče. Fora je v tem, da YouTube, ki ga poznamo v tej obliki, lahko kmalu postane prah. To pomeni, da ameriška vlada se je spravila nad YouTube zaradi domnevnega zbiranja podatkov o otrokih. Kaj to pomeni? Vi veste, da YouTube je narejen za otroke nad 13, v Ameriki je otrok tisti, ki je pod 13 let. Se pravi, YouTube kanal lahko naredi samo oseba, ki je nad 13 let stara. In zato oni imajo YouTube Kids aplikacijo, kjer se otroci prijavljajo in oni gledajo videe namenjene otrokom. Ampak tukaj je en catch. Otroci gledajo YouTube preko računov, ki ustvarjajo jih njihovi starši. In kjer ameriška vlada to ve, je rekla, jebite se, evo vam kazna, 170 milijonov dolarjev, bam, je kazne popušila YouTube korporacija. In zdaj, zaradi tega je vlada rekla, v bistvu oni imajo neki COPPA, C-O-P-P-A, neki corporation za zaščito otrok. Je rekla, od zdaj naprej vsak video, ki ga kreator jaz naredim na YouTube-u, mora označiti, ali je ta video narejen za otroke, ali ta video ni narejen za otroke. Ok, v redu, kaj zdaj? Bom jaz pač kliknul, kam naredil video, ni za otroke. Ampak tukaj je en catch. Kaj pomeni video za otroke in kaj pomeni video ne za otroke? Skratka, vse, kar jaz naredim, oziroma kanali podobni moji, je za otroke. Če so not igrce, je za otroke. Če not govoriš primerno otrokom, kot so slang, cool, dude, bla bla, what the f, je za otroke. Če delaš unboxinge, odpiranje, igrač, sestavljanje Lego kock, je za otroke. In kaj to pomeni? Da dejansko gre YouTube v kurac. Se pravi, YouTube je konc, kot ga poznamo. Zdaj je še le taka probna faza, ampak od januarja naprej naj bi dejansko oni to začeli uporabljati. Cel YouTube se trese. In kaj naj zdaj naredimo? A ni fora tega, da bi tukaj mogli nastopati starši, ne pa organizacije oziroma korporacije. A ne bi bilo dobro, da starši malo začnejo svoje otroke paziti in gledati, kaj počnejo, da jim ne pustijo gledati videe preko njihovih računov, ker vlada je proti temu, da otroci gledajo preko starševih računov in posledično temu YouTube prikazuje reklame, ker od tega YouTube in Google živi, za otroke. In to je njih zmotil. In kaj je zdaj fora, če jaz dejansko naredim video? Ti, naredim neki video za otroke. Recimo, Brawl Stars. In jaz rečem, to ni za otroke. In oni so rekli, da bojo dejansko naredili algoritem, vi veste, kako te algoritmi delajo, ki bo ugotovil, če je v tvojem videu kje za otroke. To so lahko tu žive barve kot tole. In posledično, temu je ta video za otroke. In bo on avtomatsko teb odločil, če ti ne boš sam izbral, da je ta video za otroke. Kaj pa to pomeni, če je ta video za otroke? Pizderija! Tvoj video ni predlagan na strani ob desni, ko se gleda video. Se prav, tvoj video ni predlagan. Ga ni. Na tvojemu videu ne moreš komentirati. In tvoj video ne bo imel reklam. Pravi, 60 do 90 izpada denarja. Tako vam bom povedal po prvic. Mi v Sloveniji ne živimo od YouTube-a. Mi imamo take male cifre, da tukaj ni denarja. Se pravi, mi delamo videe izključno zaradi hobija in promocije. Zdaj, če se boš ti lagal, oni lahko dajo tvoj kanal na blacklisto. Kaj to pomeni blacklista? To pomeni, da tvoj kanal bo umrl, ker ga ne bo nikjer. Če se boš zlagal in če te boj najdel, te lahko tudi civilno tožijo. In tam do 40 tisoč evrov. Zdaj pa ti konti, jaz če imam 500 video na svojemu kanalu in če je od tega 100 video za kids in sem jaz rekel, da ni za kids, 100 krat 40 tisoč je bla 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 milijoni. Jaz tožem za milijone od ene ameriške države. Poh nisem v Ameriki. So rekel, nima veze, kje je to po svetu, YouTube je v Ameriki in to se ti tiče vseh. Zdaj pa mi malo pomislimo na kanale, kot so PewDiePie. Kaj bo PewDiePie naredil? Jaz osebno upam, da se bo nekaj zgodil drugač, ampak mogoče tukaj vzad, če mene vprašaš, je spet lobby velikih korporacij, ki so imele včasih monopol nad vsem tem. Zdaj je pa pač internet svoboden in vsi lahko delajo content in dobesedno odžirajo denar tem monopolnim korporacijam. Jaz ne rečem, zadnje čase YouTube ful dela na temu, da se umaknejo kletice, razne bedarije, hate,
sovraštvo, trolanje, kar ni uspešno v državah izven Amerike, ker pač oni ne razumejo drugega jezika kot angleškega. Zato so posledično tudi živi kanali v Sloveniji, ki hejtajo, trolajo in širijo sovraštvo. Se prav so rekli, da treba delati bolj family friendly content. In zato tudi PewDiePie, če se spomnite, včasih je full klev, ne kleje več. Pa tudi jaz sem včasih full klev, pa v zadnjih videih se trudim, da ne klejem več. Umaro. Zdaj jaz ne vem, kaj se bo zgodilo v prihodnosti, upam na najboljše. Sam, če se bo to uvedel in če se bo začel dejansko to gont pa uveljavljati, je konc z YouTubeom. In s časom smo prišli tudi na Twitch, na Mixer in na vse ostale platforme, ki se ukvarjajo z videi in posledično jih lahko otroci gledajo. Kaj si pa vi kaj mislite o tem? No, to je bilo toliko malo, da veste, kaj nas čaka, upajmo lahko pa samo na najboljše. Hvala za ogled tega posnetka, like, subscribe, share in uživajmo v svobodi, dokler še lahko, ker če bo toliko malo kids content, smo mi vsi out.